Henry David Thoreau je nekoč dejal, ne šteje to, kar gledate, temveč šteje to, kar vidite. Ne šteje to, čemu namenjate pozornost in fokus, temveč šteje to, kaj iz tega poberete. Kakšno vrednost, kakšen pomen dajete temu. Ker če pada dež v vašem življenju, če je to situacija, v kateri vam je neprijetno, v kateri niste najbolj srečni, lahko temu rečete priložnost za rast, darilo, priložnost za nek nov korak, novo spremembo. Vrata se zapirajo, vendar se s tem nova odpirajo. Ali pa temu rečete konc sveta. Lahko igrate vlogo žrtve, ali pa sprejmete odgovornost za svoje življenje. Ponavljam, ni važno, kaj gledate. Važno je, kar vidite. In zato odprite oči, da boste videli srcem. Odprite oči, da boste videli ljubezen vse posod okrog sebe. Odprite oči, da boste dali življenju priložnost. Nehajte obtoževati, nehajte igrati vlogo žrtve. Kamorkoli boste pogledali, boste lahko videli lepoto življenja, lepoto sveta in cel kup priložnosti, ki vas čakajo. Hvala, ker všečkate, delite, komentirate te inspirativne misli. Komaj čakam, da se vidimo na naslednji.